Na, da sind sie nur das Glück geschlagen. Thank you.
Muri zakotnik Daša. Zdaj je furba laufa. Ja, it's in. Koliko se črnih psov ne vidi na posnetku? Thank you.
Thank you.
všeč, ker danes me je oba kakor tudi ne vzeti. Isto je bilo agiliti v isto tunel. Kaj bom mi tunele začela trenirati? Gremo v avto. Thank you.